Pozdravljeni. Vabljeni na simpozij Geomantija. Družimo se na online dogodku z namenom podajanja sporočil Zemlje. Poglobljeno odkrivamo organizem okolja, raziskujemo skozi doživetja narave. S tem spoznavamo sebe, kdo smo kot posamezniki in skupnost, kdo smo kot družba in civilizacija. Brez stika z zemljo bomo tako odzemljeni, kot nam je prikazala aktualna COVID izkušnja. Da izstopimo iz začaranega kroga umetnih motenj, se velja prebujati in prizemljevati. Naš dogodek, simpozij Geomantija, se posveča osveščanju o poglavitni tematiki tega časa, v uvajanju nove sonaravne paradigme za zdravje, preobrazbo in sodelovanje. Sem Robi Ladin, vodim seminarje, projekte in predavanja geomantije z zavodom Anima Mundi. Geomantija je vedenje naših prednikov o življenjski energiji Zemlje, danes poznana kot holistična medicina okolja, celostna ekologija, posodobljen feng shui in sakralna geografija. V tem letu 2022 sem z različnimi načini duhovne prakse prišel pred dejstvo, da je treba drugače delovati v skupnem mreženju. V dobi informacij je nadvse pomembno, kako se povezujemo. Pri sebi opažam, da določeni načini našega delovanja niso več v ospredju kot osrednji pristop. Vsi namreč iščemo nove prakse za biti bolj učinkoviti za pomoč okolju in ljudem. Dogodki ozaveščanja geomantije so klic, ki mu sledim. Pomagajo, da skupaj odkrivamo, kaj nam je skupno in kako zapolnjevati vrzeli, ki so nastale v COVID zgodbi. Kar se kaže kot nov način za delovati v ospredju, je združevanje. Združevanje narave, družbe, kulture, zdravja, kreativnosti in ekologije v sintezo. Smo v izraziti prelomnici na globalni in lokalni ravni, kot družba in posamezniki. Kako izkoristiti ta čas za prehod na novo raven zavesti, je temeljnega pomena za pridobiti odgovor prav spraševanje samega sebe v stiku z zemljo. Z obiski svetih krajev, posebnih markantnih točk pokrajine, ki prelivajo preobrazbo v okolje, zdravilnih krajev in obdarjenih lokacij z duhovnim počelom iz virov inspiracij in globljih doživetij duše življenja. Geomantija obuja starodavna znanja o življenjski energiji Zemlje, je naslednik romanja na svete kraje in dan danes deluje kot veda za zdravje bivanja, za trajnostni razvoj, sonaravni turizem, učenje v odprtem učnem okolju, samozdravljanje v naravi, raziskovanje skrivnosti naravne, kulturne in duhovne dediščine ter holistično izobraževanje za uvajanje intuitivne kreativnosti. Današnji čas je zaznamovan z potencirano preobrazbo. Na nas je, kako se oglasimo za njo in kako sokreiramo modele in prakse soustvarjanja z naravo. Temelj je doseganje dobrega počutja pri sebi, da naredimo prvi korak pri tem kolektivnem izzivu v sebi, torej odpraviti slabe navade načina življenja pod kroničnim stresom in pregorelostjo. Torej, pojem zdravje je potrebno postaviti v popolnoma nov kontekst, ki odgovarja aktualnim razmeram tukaj in zdaj. Iskanje sebe v naravi je vedno v dialogu. Drevesa govorijo, gozd govori, kraj in pokrajina govori. Učenje govorice prostora je geomantična abeceda. Na dogodku Simpozij Geomantija vam bomo predstavili naše izkušnje in spoznanja obiskov svetih krajev,
in posebnih lokacij geomantičnih karakteristik blagodejnosti in spodbude za naš duhovni razvoj. Poleg tega bomo obravnavali standarde programov za zdravje in izobraževalnih vsebin v ogledalu etike, okoljske in družbene odgovornosti in prepričljivosti po kriteriju prizemljenosti z razvojnimi izzivi tega časa in prostora. Kot vedno bomo na dogodku imeli glasbeno doživetje z novimi gosti. Veseli nas, da je zanimanje za geomantijo tako konkretizirano kot prednostna potreba pri tudi preventivnih ukrepih posameznikov za spremembo načina življenja in ne samo pri reševanju zdravstvenih težav. Enako je spodbudno spremljati spremembe, ki se dogajajo na področju organizacij v različnih panogah, na področju turizma, urbanizma, poljedelstva, ekološkega kmetijstva, izobraževanj za različne ciljne skupine in programov raziskovalnih ekskurzij na posebna geomantijska mesta. Pri večini osvojenih znanj geomantičnega šolanja se pokaže pri udeležencih potreba zadeliti svoja dognanja na podlagi pomembnih izkušenj spoznavanja potencialov prostora in značilnosti našega planetarnega doma. Dogodek Simpozij geomantija bo 1. marca ob 7. zvečer. Po predavanjih imamo priložnost za skupni pogovor. Posvetili se bomo vašim vprašanjem, kaj vas posebej zanima, in zaokrožili dogodek z skupnim sporočilom. Kakšno bo to skupno sporočilo, se pustimo presenetiti in si dovolimo dogodek doživeti z vsemi čutili, tudi če je online. Veselimo se nove priložnosti za naše druženje, ki bo dalo smernice, kako naprej na področju skupnega soustvarjanja za naravo. Poglobljen odnos do pokrajine in narave nam pomaga v osebnem življenju na različnih delovnih področjih. Tak primer so vaje senzibilizacije in čuječnosti. Razvijamo jih za vse ciljne skupine, tudi v vrtcih in šolah, kot celostno in izkustveno učenje v odprtem učnem okolju. V zavodu Anima Mundi izvajamo usposabljanja za zelo širok spekter ljudi. Pristop celostnega odnosa do narave in vaje želimo posredovati čim večjim ljudem, ker živimo v času, ko je nujno, da odtujenost in upravljanje narave zamenja poglobljen in čuteč odnos sodelovanja. Vsak lahko spremembo vnese v svoje osebno življenje in delo, ki ga opravlja. Rezultat je bogatejše notranje doživljanje, boljši stik s samim seboj in kvaliteta osebnega življenja. Z izobraževanji za učitelje in vzgojitelje, poleg vseh ostalih programov, ki jih izvajamo, skušamo v šolstvo unesti svež veter, če se lahko izrazim, z učenjem, z občutenjem. V okviru gozdne pedagogike in pedagogike kulturne dediščine, zato da aktiviramo še druge potenciale pri naših najmanjših in poskrbimo, da ta čut, ki ga imamo vsi, ko pridemo na svet, ohranijo skozi obdobje odraščanja. Vabimo vas, da prisluhnete izkušnjam in raziskovanju ter doživljanju pokrajine udeležencev seminarjev geomantije. Živjo, jaz sem Martina Furlan Praznik in danes bi te rada povabila na simpozij geomantija, kjer bomo skupaj še z drugimi soustvarili ta dogodek in fino bi bilo, če priješ tudi ti. Na tem dogodku bom tudi na kratko povedala, kako lahko z glasom presegamo ovire, kako v bistvu pravzaprav glas že sam po sebi je premagovanje ovir.
In skupaj bomo zapeli tudi eno pesem. Danes pa bi ti zakladnice skupine La Verse zapela eno drugo pesem, ki se mi zdi tako primerna za povabilo. Pa poslušaj. Gremo ven na prostrana polja, travnike zelene, soncem prepojene. Gremo ven z razprtimi rokami, dobimo to, kar damo, narava je radodarna. Gremo ven, tišina nas preveva, neskončnost nas objema. Vsi smo tu, na živi zemlji zdaj stojimo, znova spet začnimo. Upam, da se nam pridružiš. Ciao!